pa je to? To je po mojem kolesarska. Tega pa nikoli nismo imeli. Sej telefonov pa interneta tudi niste imeli v srednjem veku, pa jih moramo znati danes uporabljati. Aha. Samo zato, ker nečesa ne poznamo, še ne pomeni, da za nas ne velja. Tole je namreč oznaka Sharrow, ki pomeni, da kolesari vozijo po cesti. Najbrž spet ni bilo denarja za kolesarsko stezo. Ja, nikje pač ni prostora. Torej si morajo vozniki in kolesari pas deliti. Po angleško share, torej deliti. Ta oznaka torej pomeni, da lahko v tem predelu pričakujemo povečan kolesarski promet. Zato bodimo previdni. Pa naučite se, kaj pomeni. Jaz? Ti ja, se jaz sem videla.